Raz da smo zgubili eno leto, z vsemi temi gre projekt naprej. Jaz pričakujem do poletja gradno dovoljenje za mesarski most. Nekako najprej treba narediti projekt za gradno dovoljenje in potrebujemo še dve soglasji. In potem se bo štartal z izgradnjo mesarskega mostu. Mesarski most bo nujno narediti čez poletje zaradi priklopa vseh infrastrukturnih objektov, ki grejo čez njega oziroma pod njem, govorim pa konkretno za energetiko in druge. V prvem poletju bomo zdaj pod odločitvi, ko delamo upravo na enem mestu, pa zato je pogoj, da najprej naredimo na spis za izbor najboljšega projekta za lokacijo Cukrarna, predtem tudi čakamo tudi definiranje tega dogovora, ki je že prejet pri ministrici Krepsovi, da bi bila uprava tudi republiška na tem mestu, se pravi vse tiste okenca, ki so potrebna za občane in občanke Ljubljane na enem mestu. Potem bomo šli in ugotovili, da Marova hiša ni potrebna, da je več v lasti mestne občine Ljubljana in bomo iskali za njo novo vsebino skozi razpis za javno zasebno partnerstvo. Jaz si predstavljam po tem projektu, ki je bil sprejet kot prva nagrada, se ta hiša dozida, noč so lahko poslovni prostori, noč lahko tudi za moj okus eventualno hotel in da mi obstoječo stavbo plus dovoljenje za prodajo nadzemno te dodatne gradnje, se pravi to, kar je dovoljeno, razen pokrite tržnice, damo prodajo oziroma damo zasebno, javno zasebno partnerstvo in dobimo na ta račun garažno mesto. Najprej projekt, zdaj imamo osnove, da tudi na podlagi projektov ne, za gradno dovoljenje vlagamo, ker do zdaj nismo mogli niti vložiti za gradno dovoljenje, ker je bilo prepoved, potem pač gradno dovoljenje in potem glede na prilike vremenske začetek izgradnje. S tem, da še enkrat računam, pa da bomo v tem prvem poletu preverili, ne, v nekem postopku pred kvalifikacijo ali pa ugotavljanju sposobnosti, kdo bi lahko bil v tem javno zasebnem partnerstvu. Ne pričakujete, da bi lahko civilna iniciativa kakorkoli s kakšnimi pravnimi sredstvi ponovno poskušala zaustaviti pridobitev gradbenega dovoljenja? Recimo to željo in upanje izrazil tudi bivši minister Simoniti, če je že v cilju. Bivši minister Simoniti je svojim delovanjem, predvsem potem, ko so izgubili volitve tistih treh tednih, pokazal, da res nima rad Ljubljane. Moj izziv je zelo preprost, če je že prej mislil, da je to tako pomembno zaščititi asfalt na tržnici in glede na to, da je imel svojega direktora direktorata v eni od komisij za izbor projekta, bi lahko že prej ustavil. Ne potem, najmanj nehigienično je, da to naredi potem, ko je izgubil volitve in je delo šel primo prodajo. In zaščite, ki so jih dejali na nekaterih projektih, kaže samo na to, da nobenega projekta niso zaščitili, ne, ampak praktično pustili, da vse propada. Največji nesmisel, največja neumnost, ki je bila izrečena, je pa ta, da smo Kolizej bi ga lahko hranili in pridobili evropska sredstva. Jaz so imeli priliko. Ko je bil v prodaji, bi lahko država to kupila, pridobila evropska sredstva in zgradila nov Kolizej. Zakaj pa to niso naredili? Pa se vrnemo na področje stadiona Plečnikovega. Če se jaz ne motim, kar že nekaj let ni bilo nič na tem stadionu, ni imel pogoja za delovanje. Pa se obrnemo na Cukrarno, ki je tu cesta, ne, zaradi nevarnosti, da stavba pade, tu cesta ni prevozna. In bi rad vedel, kaj je tisto, kot so naredili pozitivnega, da v teh štirih letih, da se nekaj premaknili na bolje v Ljubljani. Oziroma drugo vprašanje, ki smo ga tudi včeraj postavljali, ko delamo primerjavo, češ, da gre vse v Ljubljano, zdaj kot ta naša, moj kolega, nekje v časopisu povedal iz Štajerskega konca. Pa sem jaz vprašal, včeraj tudi predsednika vlade in ministre, če kdo ve, kaj je Ljubljana dobila zadnjih 18 let, pa tudi vas sprašujem, povejte mi en projekt, ki ga je Ljubljana dobila v 18 letih. Da ga sem pa še bolj konkreten,
Dajte mi narediti primerjavo, kaj je Ljubljana dobila v zadnjih 2 letih od vlade Republike Slovenije. Ki je dobila kakšne prispevke na kakšnih projektih. Še tisto, kar je minister Zver dal rebalans za leto 2008, to je bilo 10 milijonov evrov za stadion Stožice. Kot veste, smo bili, to je bila ena od ključnih točk pogovora pri ministru Virantu, tudi s predstavniki ministrstva za šolstvo in šport, gospod Starček, gospod Čerček, da smo upravičeni do polovice, do 40 milijonov evrov, so kar naenkrat to teh 10 milijonov porabili za druge projekte. In ni nič več. Ne v letu 2008 ni bilo, ne v letu 2009 ni več. Teh 10 milijonov evrov je šlo nekam drugam. In tako fajn se sliši, ne, se Ljubljana dobi vse, ne, potem pa prašite Ljubljančane, zakaj imamo, ne, 20% brez kanalizacije, zakaj imamo 200 km cest makadama, se konc koncu, ne, nisam ta župan, ne, nas, jaz sem v samostalni Sloveniji 5., če se ne motim, 6., Strgar, Rupel, Rika, 5. A 5 županov ni bilo, v meni uopće ustavljeno nikoli, ne, da bi kaj dobila Ljubljana. In zato pravim, da jaz, da to temo, mislim, da je prišel čas, ne, da si nalijemo čistega vina in naredimo zelo egzaktne račune. Jaz vse kolege župane pozivam, da mi pokažejo, kaj so dobili v svojih občinah države, pa kaj smo dobili mi. Predvsem pa mestne občine. No. Kot jaz vem, država edino obetih gradi je menda famozna opera v zadnjem obdobju. Drugo pa jaz ne vem, Ljubljani, lahko pa da evo, da kaj ne vem, ampak kot vem, samo opera se gradi, ko bo objekt ostal v Ljubljani. In če delate anketo med Ljubljančani, bojo vsi govorili v kliničnem centru, od Cankarjevem domu pa v Tivoliju. Vse staro pa pravim 50 let, ali pa njih kar 50 let bo imelo.